Potem, ko so v Narodnem domu prvi prebili led s predstavo v živo Tadeja Toša, ki je potekala ob strogih predpisih z varnostno razdaljo med gledalci v dvorani in med gledalci in nastopajočimi z obveznimi obraznimi maskami, so se začeli pospešeno pripravljati tudi na organizacijo festivala Lent. Kljub temu, da zaradi ukrepov ne bo izveden ob stalnem terminu konec junija, se trudijo uloviti termin konec avgusta. Sama izvedba festivala je pač odvisna od financ, ki bomo imeli na razpolago. Vedeti morate, da verjetno na vstopnino, ki je včasih predstavljala kar skoraj tretjino lastnih prihodkov festivala Lent, tukaj verjetno ne bomo mogli računati. Odvisno, kakšni obliki bo festival izveden, spet pogojeno, s koliko sredstvi bomo razpolagali, je tudi vložek pokroviteljev, ki bo pač na to, kakšni obliki bo festival, temu primerno namenili svoj pokroviteljski vložek, tako da sedaj preračunavano bo moje 325. varianto festivala Lent, ki bi ga pač naredili deloma v parku, deloma na promenadi festivala, ampak se pravim, vse je odvisno od sredstev in vsekakor tudi odvisno od ukrepov, ki bodo še ta čas veljali. Se pravim, zato so tudi vsi ti koncerti, ki jih zdaj delamo, mogoče ena priprava že na to, če bodo ti ukrepi še veljali, upamo, da ne bodo, da se bo sprostilo v takšni obliki, da bi lahko delali normalne prireditve, normalne koncerte, bi to delali pač na enem delu promenade in verjetno tudi v Minoritski cerkvi, Unionski dvorani, Vitrinskem dvoru, pač odvisno, kakšni ukrepi bodo veljali, kajti sami moramo vedeti, da recimo sedaj tako delamo primer Tadeja Toša, za 47-48 obiskovalci se izredno težko takšna prireditev tudi pokrije finančno, da bi pa delal kaj večjega, z večjim vložkom, pa verjetno cena vstopnice tega ne bi prinesla oziroma bi bila previsoka, da bi si ga lahko obiskovalci privoščili. Ali festival Lent letos bo tako treba še počakati tako na odločitve vlade, kot tudi na odločitve mestne občine Maribor. Kljub temu nadaljujejo koncerte na turnu, ki potekajo v virtualni obliki, vendar si, tako kot velika večina ljudi, tudi v Narodnem domu želijo, da bi virtualnost počasi postala tudi realnost.